Halo, a veste kva? Eleni, sami ste se krivi, sami ste to izglasovali. Danes ste poslušali o Alcatrazu, najbolj znanemu hotelu. Magel Azkaban danes na sporedu. Se opravičujem za to začetno raztreščenost, tudi najboljšim se zgodi. Alien mama z vami, dobrodošli na kanalu, pa dobrodošli nazaj na kanalu. Po tem videu grem posneti še en video, še en otoku, ki je meni osebno še dosti bolj zanimiv in TikTok sem že naredila, tale TikTok in ste ga oboževali, o Daxi, o otoku duhov, ki se vidi tako iz dobesedno Dubrovnika in je res preklet in to se morate pogledati, ki pride ven čez par dni. Danes pa tako kot ste izglasovali, Alcatraz, najbolj slaven zapor na svetu. Moram najprej dati disclaimer, da je njegova podoba najbolj stvar v Hollywood, torej zakaj ga vsi toliko poznamo, zakaj vsi poznamo ta ime, ta Magel Azkaban, zaradi tega, ker je Hollywood toliko filmov in serij in dokumentarcev in vsega v tem posnel. Boste presenečeni, ko gremo zdaj čez nekaj dejstvo o Alcatrazu, ki mogoče niste pričakovali. Ampak please ustrajajte pri tem videu do konca, zaradi tega, ker na začetku bojo bolj zanimivosti, na koncu pa en najbolj slaven pobeg iz Alcatraza, ki je meni izjemen, pač kako so to načrtovali in kako so pobegnili, oziroma ne vemo točno, če so pobegnili. Ampak Alcatraz, kakor verjetno veste, se nahaja na otoku, na zelo majhnem otočku, kjer je gor basically samo ta poslopje, ki je večino časa še zmeroma služil za zapore. Vidi se ga iz San Francisca, tam nekje, kjer se dejansko tudi ta Golden Bridge in tako naprej. In v bistvu se imamo več kot eno to vodno miljo od celinih do drugih celin, torej teoretično se da to preplavati. Eni mu rečejo tudi skala oziroma The Rock, Dwayne Johnson. Ampak da ne bo pomote, trenutno je samo full popularen turističen kraj, dejansko Kaj so besede danes? Obišče ga na leto več kot 1 milijon turistov pa zato, ker se je 1963 leta Alcatraz zaprl. Jaz bom čisto iskrena, jaz sem mislila, da to še vedno funkcionira, ampak ne. To pa zaradi tega, ker je bil toliko drag na zapornika, nek $10 na dan na zapornika jih je stal ta zapor, tako da se jim ni splačali, ker drugje tako po $3 na dan, tako da je bil dosti poš. Pa tudi slana voda je tekom desetletij toliko načela celo to zgradbo, ki ne bi bila najbolj varovana zgradba na svetu in avtomatično jo začeli preperevati do meje, da so ljudje začeli bežati ven. Pač pobegi so bili bolj pogosti in nevarni, tako da so mogli ukrepati. Prvi full weird fact, Al Capone, največji mafijaš, ki ga verjetno poznate tako iz real life, je bil tam tudi zaprt. On je najprej full hotel neki podkupati vse ti stražarji, da bi ga ven spustili, kakorkoli mu pomagali, šli na roko, ampak mu ni uspel, mu je pa uspela ena stvar in sicer prišel je v dejanski band. Ja, v Alcatrazu so imeli band in rekli se jim je Rock Islanders. In ker ne bi njega razmere tukaj v Alcatrazu skoraj čist sesule do konca, je pač ga je saj ta band gor držal, kjer pa je igral banjo. Ampak to niti približno še ni vse, ker je ful tako luščkanga v Alcatrazu, zaradi tega, ker so imeli knjižnico. Te knjige si lahko bral, če si bil priden, če nisi bil priden, ti je bila knjižnica odvzeta. Imeli so medicino oziroma svoje zdravnike. Imeli so dejansko neke učne ure kot pouk, ampak to si spet poslužil, če si bil priden, če nisi bil, si pač izostal. Lahko so dejansko delali, nekaj centov zaslužili, naprimer v pralnici. Je bilo pa veliko časa prepovedano govoriti med sabo, razen med tem, ko so jedli kosilo ali pač katerkoli obrok in med tem, ko so imeli urco za telovadbo. Torej ja, vzum so lahko tudi telovadili. In zaradi tega, ker niso smeli govorcev, pa lahko kadili, so dobesedno non-stop kadili. Več so kadili, kakor govorili. Hrana, kakor sem že rekla, tole je bil zapor $10 na dan na freaking človeka, 3 obroke na dan, huda hrana, dejansko vsi nutrienti je tako vedno pa nek protein, pa neka zelenjava, ampak res v smislu dobro meso, imeli so tako pork chope, svinjino, imeli so govedno, pšanca, imeli so vse. In ja, ne vem, če sem preživela, ampak iz teh vseh razlogov so dejansko drugi zaporniki z drugod po svetu veliko oddajali prošnje, da želijo v ta zapor. Tako da kdorkoli mi dozaj občutek, da je bil to šiti zapor, je napačen občutek, zdaj veste. Razen tega, da je bilo skoraj nerealno nemogoče zbežati, to je pa dejstvo zaradi tega, ker uradno je želeli pobegniti 36 zapornikov, 23 so jih ujeli, 6 so jih ustrelili, valjda, ko so bežali, 2 pa sta se utopila. Preostalih 5, ki jih falijo teh 36, je bilo pogrešenih, zato so domnevali, da so se pač utopili. Čez en zelo slaven primer bomo tudi mišli, ko treje pobegnejo in dejansko ne vemo, kaj se je zgodilo z njimi. Ampak še ta fun fact, Alcatraz je dobil ime po vodnih pticah, po pelikanih, La Isla de los Alcatrazes. Pa so to skrajšali v Alcatraz. Še en fun fact, včasih je bilo tukaj veliko vrtov in družin, ker so dejansko gor teh častniki imeli svoje družine, zato da niso bili sami, zato da so imeli malo privilegije, in je bilo ful glavno vrtov, ki so jih potem kasneje še te zaporniki urejali, tako da ful bolj homey situacija, kakor bi človek pričakoval za tisto strogo, kamnito, jekleno stavbo, not at all. Zdaj gremo pa v fun stvari, saj meni zdaj rata bolj zanimivo, sicer do obale je bilo dejansko uradno
možno preplavati, ker vem, da v veliko vaših glavah in še v marsikateri glavi velade pač ne moreš priti od tam in se utopiš kot fakt. Ne. John Paul Scott je ušel leta 1962, ko so okoliščine že začela preprevati, preden so dejansko zaprli cel kompleks. Namazal se je svinjsko mastjo, ne me vprašaj, kako točno in kje je ukradel, in je plaval. In on je tudi edin, ko mu je toliko daleč uspel, da ga je kdo tudi videl, ker je tik dol pod Golden Bridgeom je on omagal in je pač padel nek trans, mogli so ga rešiti, ker je... A veste, ne gre samo za razdaljo, gre za morske tokove, gre za nevarne živali, gre za mrzlo vodo, predvsem to voda je bila mrzla in preprost je na koncu omagal in tole njegov mugshot, ko so ga spet ujeli in slikali in je šel lepo nazaj v Alcatraz. Dragi moji, preden nadaljujem na najbolj zanimive teme in na pobege, kdo hoče podpreti mene in ta kanal, imate vedno tudi dol napisane kodo za malinco, Alenka in pa koda Alenka 5 za Jim Beam. Za Jim Beam, če vas interesira, tudi jaz dobim 5% potem provizije, ker je sploh dobro zame. Imam predstavljam dva favorite tega meseca v Jim Beama. Tale seksi črni napitek Eyes of You neki je tudi znižen, zato vam ga hočem pokazati, ampak tole zdaj imamo najljubše pijače, ker si jo tole noter lepo namešamo vodo, zdaj ne, ampak niso to proteini, ampak piješ kot svežo poletno stvar. In sploh ne veš, da piješ proteine, ker je tako, jaz imam limeto in je tako, kaj je napitek in je friki nosen, tle tako pijem na joščoto in spotoma in proteine, daš vase brez, da imaš ta mlečen feeling, da piješ nekaj mlečenega. In pa ta trenirka pastelna, it's so freaking cute. Od Strixa je pa tudi Strix ima ful hude stvari, pa dobre cene, tako da si pogledajte sploh za blondinke, tako da to sta moja favorita, zdaj gremo naprej. Kaj pa pojel Alcatraz toliko znan po temu, da je nevaren, pa da ne moreš bežati zaradi tega, ker na 3 jetnike velja en stražar, ker pomeni, da je ful natančno, pa ne samo to, na 2 ure jih preštejejo. 12krat na dan, tudi po noč, ne, obviously. In zdaj boste vedeli, zakaj je pobeg tak, kot je bil, zakaj je bil tak. Ker smo mogli tudi to ful računati, da jih bojo vmes mogli šteti. Torej, beg je bil obviously po noč, ko so spali. Torej, ubežniki. Frank Morris je prispel v Alcatraz januarja 1960, ker je bil obsojen raznih bančnih ropov in drugih še fulenih kaznivih dejanj. V Alcatrazu by the way se nahajajo tisti, ki so najbolj problematični, če veste, kaj mislim. Take, če jih odstraniš, boš imel na svetu več miru. Kasneje po istega leta so pa v Alcatraz poslali še obsojenca po imenu John Anglin in pa njegov brat Clarence Anglin. Clarence je prišel leta 1961 in to so bile ena taka zlovešča fucked up trojica, ki so jih dali dejansko, ne vem zakaj. Zakaj bi jim dali to priložnost, ampak so jih dali v sosedne celice in če so bili v sosednih celicah, ker uradno ne bi smeli klepetati, ampak so imeli lahko tiste lončke in so se na ta način pogovarjali, zelo pogosto, ker so jim poje to nehali prepovedovati. Valjda so naklepali, valjda so blebetali, zakaj bi jih dali skup, kada v šolo prosto z učiteljcev, da te v isto vrsto pa češ nagajo. Pomembno je še in zapomnite se ime Alan West, ki jim je pa tudi pomagal pri načrtovanju tega pobega. Torej tisti prvi trije, ki sem jih naštela, Morris in brata Anglin so tisti trije, ki konec konca uidejo. 12. junija 1962 se je to zgodilo, ko je bilo tisto rutinsko preverjanje postelj in tukaj se začnejo te zanimivi fakti, ko so oni ušli. Tole, kar gledate zdaj na ekranu, so dejansko lutke, ki so jih oni sami naredili. Moraš si predstavljati, da je to zapor. Nimaš tam stvari, nimaš stvari za ustvarjati, nimaš niti nič podobnega orožju, nevarnih predmetov, nimaš nič, razen kako se znajdeš. Te lutke so bile iz mavca, dejansko pobarvane z barvo v barvi kože, iz pravih človeških las, ker pomeni, da so mogli na eni točki si svoje spul porezati in jih gor poenalivati. In to je konec koncev preslepili nočne stražarje, ki so še po noč na 2 ure, torej vsake 2 ure so gledali z lučko in jih štel in jih je to preslepili dejansko. Se je dejansko dobro narejen. Torej, oni izginejo, jih ni in kar so edino najdel za njimi so bili ostanki tega pobega in sicer pisem zapečatenih v gumo. Če mene vprašaš, če je bilo to nekaj zato, da so hoteli na zemljo sabo vzeti, da se jo lažje nekako tihotapili naprej, ne vem, kakšni dokumenti so bili to. Kasneje so našli naplavljeno še nekaj, kar je bilo podobno veslom, lesenim veslom, v bistvu obviously so to uporabljali kot vesla. Potem pa še nekaj kosov lesa in pa gumijaste zaračence. Na plaži Cronkite so odkrili tudi doma izdelan rešilni jopič, ampak na tej isti plaži ni bilo več najdenih drugih predmetov. Ko pridemo do mozganja, kako so oni točno šli, potem je ta cel plan prišel ven s pomočjo tudi Alana Westa, ker so njega pustili zadaj. Vam povem, kako so ga pustili zadaj, nisem niti zih ali za nalaž ali po pomoti, ampak Alan West je pa jim valjda pomagal pri raziskavi, ker predvidevam, da so mu tudi obljubili kaj v smislu, da če pomaga, bo imel neke olajševalne okoliščine zihar. Skupina je začela načrte delati prejšnji december, ko je en od njih naletel na stara žagina rezila. Hočem reči, da tam so te stvari verjetno toliko skrite in nedostopne, da če dobiš nekaj, ker te spomne na to, kaj lahko s to stvarjo narediš, torej neko rezilo, ko začneš mozgati, kaj lahko narediš in naumiš. Sploh en od njih je bil bajet po mastermind, ful pameten. Potem so najdeli tudi domač sveder iz motorja pokvarjenega sesalca in s tem svedrom sta potem
potem dva izmed njih začela vrtati v steno v te zračnike. In ko sta te zračnike dejansko štraufala in so šli dol, sta lahko tudi steno tako razširila in to steno sta potem ves čas mogla zakrivati z raznimi predmeti, ali del z kartona, ali z kufri, ali ne kaj, vse so tam imeli, ampak ali niso v njih skozi čekirali stražarji in mogli videti, da je tam luknja. Za tem celicam je bil pa nek skupen hodnik, tak čisto zapuščen, zanemaren, ki so bili not sam utilities, kot neka gospodarski pripomočki, pač kot da bi imel hišnik tam s hrambo, ampak nobenega tam ni bilo. In potem so prek tega splezali gor kao na njihove celice in tam gor so imeli oni celo svojo delavnico in tja not spravljali vse, kar so rabili za dejanski pobeg. Tam so tudi imeli neko rešpetino, ker so lahko opazovali stražarje in vse čas jih imeli na očeh in videli, kaj delajo, da štejejo, ne štejejo in vse to. Torej, tam so imeli materiale in od tega je tudi več kot 50 dežnih plaščev, ki so jih pač okradali ali pa zbirali ali pa menjavali za druge stvari od drugih jetnikov in so to potem spremenili v improvizirane rešilne pasove in pa tudi v gumijast splav, ki so ga pač delali in zaflikali so ga s pomočjo vročih cevi po tej stavbi, torej, ko je vroč zrak ven šel, so pač to lahko limali skupaj, po moje to trajalo neskončno dolg in potem so baje ne vem kako točno še naredili napravo, ki je cel ta splav napihanila. I'm lost, ampak insane. Potem so pa še ta lesena vesla, ki ne je točno spet kako so jih naredili, ampak so itak tako res improvizori. So pa rabili tudi izhod iz objekta, ker konec koncev jaz mislim, da je to največ problem na koncu, da te z lučko vidijo, ko si že na morju in itak te ubijajo, ne, ampak ne. Strop, kjer so mogli ven pobegati čez zračnik, je bil visok 10 metrov, ampak so s pomočjo ene mreže od ene cevi splezali gor in potem odprli ta jašek. In pri tem jašku je tukaj Alan West ostal zadaj, ampak še vedno ne vem točen, ali mu niso hoteli pomagati naprej, ali se sam nek zagozdil, nisem sure. Ampak meni se zdi ful logično, da oni so bili tak kolegi od prej, iz prejšnjih zaporov, on je bil pa pač izobčen, ki jim je samo pomagal in če so itak vsi kriminalci bolj in jih patak zanga, če mene vprašaš, pa lažje jim je pobegati, če jih je manj na tem plovilu. Da ja, najbrž je bila takrat ura okrog 11 zvečer in po vsej verjetnosti so takoj sam čuf v vodo in začeli čim hitreje veslati. Pot so štartali severovzhodnega dela od otoka. Njihov cilj je bil plavati do Angel Island. Tukaj me mečkam bega, zakaj bi šli na nov otok, ker pa morajo spet iz unega otoka na drug otok, ki ni tako bojo oni že seznanjeni, da so oni ušli in jih je ful lažje najti nekaj na otoku. Potem bi naprej prečkali ožino Raccoon v okrožje Marin. To je bil po vsej verjetnosti plan, ampak še zdaj nimamo pojma, kaj se je z njimi zgodilo in ostale zelo malo sledi, po katerih lahko sploh sklepamo. Torej ta razdalja od tega dela Alcatraza do angelskega otoka je tako daljša, mečkan več kot 1 miljo in čeprav je un zapornik, ne vem, 62 leta skoraj umrl, je večinoma to zdaj že ne nek rekreacijsko, ampak kot neko tekmovalno območje, ker folk za foro plava, sploh zdaj, ker je ta del turističen, imajo tako neke maratone, veste, tako da ni več čisto nemogoče. Ljudje, ki so pisali knjige o tem pobegu, so rekli, tukaj so neki 3 čeji, ki prije do tega pobega, po katerih lahko sklepamo, da jim najbrž ni uspel, ker preprost, how would we know, ne? Prvi če, oziroma prvi pokazatelj, da mogoče niso šli to, da preprost jih niso nikoli nikjer najdel, več zaznali, videli, slišali od njih kakršne koli kriminale, ki bi jih obvisli še vedno naprej počeli. To sicer ne dokazuje, da niso šli, ampak je pa pač en izmed 3 pokazateljev. Drugič, družinske vezi. Vsi, ki so se ukvarjali s tem, so rekli, da ko prije do tega pobega, rabiš pomoč, rabiš zaveznika, rabiš nekoga, ki ti bo pomagal in oni so imeli ali slabe družinske vezi, ali pa take vezi, ki preprosto jim ne bi mogli omogočiti nič, sploh pa ne denarno. Tako da, če tega nimaš, si riba na suhem in nimaš šans. In pa še en razlog je, da ko bi oni ušli in prišli na kopno oziroma dokaj nekam na sej, bi mogli nekje ukrasti neko ali plovilo, ali oblačila, ali prevozno sredstvo in nikoli noben ni za to slišal in zvedel. In res zaradi tega ogromno ljudi živi v prepričanju, da oni niso pobegnili. Včeraj sem gledala en dokumentarc, mislim, da je bil National Geographic, objavljen na YouTubu, 4 mesece nazaj, kjer so imeli eno ful novo tehnologijo, kjer lahko ful dobro dejansko gledaš morsko dno. S tem dejansko vidiš, kje so hribčki, kje so dolince, kje so potopljene ladje, kje je nevaren tok, kje so vrtinci, lahko saj sklepaš. In so prek tega potem želeli mečkam bolj ugotoviti, kaj bi se njim lahko zgodilo, ampak tle ni bilo neki tok. Meni osebno niso to dobro raziskovali, da bi zdaj ful tle informacij dajala. Mi je bilo pa zanimivo, ko so ful enih različnih boj spustili v vodo na lokacijah, kjer bi oni potencialno pobegnili in so gledali, kaj se bo s tem bojem zgodilo, ker toki so večinoma še vedno
vedno enaki, kot so bili včasih. In rezultat je to, da je praktično nemogoče ugotoviti, zaradi tega, ker ena boja je šla gladko na odprto morje, druga boja je šla direkt nazaj na Alcatraz in tretja boja se je gladko ustavila na enem mestu večkrat, ker je pač tam nek vrtinci in so kar tam ostali. In potem še ena zelo, zelo pomembna stvar, ki jo ves čas poudarjajo. Junija, ko so oni šli, je baje tam rdeča cona, ko pride do velikega belega morskega psa in oni se tam nahajajo in ljudje morajo tam ful paziti, ker jih je tam ful, ker pač plenijo na polno in baje je res ogromna verjetnost, da če tam človek sam plaval, da pride in te počupka in požre, tako da basically razne morske pošasti in morski psi so tudi problem. Tako da, dragi moji, to je to, ker sem jaz dobila ful zanimivih informacij o Alcatrazu, upam, da vam je bilo všeč. Bulldozer gledam. Zdaj grem pa snemati še o Daxi, ki mi je pa še bolj zanimiv, tako da pridni bote, radi se imejte, aj čau!